Namesto tega brezveznega videoposnetka bi bil tu lahko vaš oglas. Še vedno ste v družbi Radia Kaos. Včeraj je v četrtni skupnosti Center potekala še zadnja od 17 javnih predstavitev novega strateškega in izvedbenega prostorskega načrta mestne občine Ljubljana. Kot smo že poročali, je predvsem izvedbeni del načrta naletel na kar veliko kritik, predvsem lastnikov zemljišč. Vendar pa so kritike leteli tudi na dejstvo, da se spet delajo novi načrti, medtem ko nekatere soseske že vrsto let pestijo eni in isti problemi. Tako so, denimo, pretekli torek na razgrnitve v četrtni skupnosti Dravlje opozorili na prometne težave, ki pestijo tamkajšnje prebivalce, ki bi jih, tako prebivalci, gradnja novih cest in pa 3 stolpnic na Briljevi le še povečala. Irena Kunterič-Hribar, predsednica četrtne skupnosti Dravlje. Je treba sanirati to, kar zdaj imamo. In potem, ko saniramo to, kar zdaj imamo, dobiti nove prijatelje, nove sosede, nove sokrajane, da nam delajo družbo. Vseh predstavitev se je po sicer neuradnih ocenah udeležilo skoraj 5000 ljudi, po besedah podžupana, pristojnega za četrtne skupnosti Janka Möderndorferja, pa so bile te predstavitve koristne. Zagotovo je na teh javnih razpravah se videlo, da pravzaprav bo treba prostorski plan še zelo dodelati, predvsem pa seveda v okviru možnega in zmožnega. Tukaj predvsem mislim na tisto, kar pravzaprav bo seveda dala soglasje tudi država oziroma vsi soglasodajalci in seveda ne nazadnje tudi tisto, kar pravzaprav se je mestna občina Ljubljana odločila, da pravzaprav namerava storiti v Ljubljani. Nesporno dejstvo pa je, da je mestni obroč Ljubljane, se pravi obvoznica, pravzaprav urbani del, kjer pravzaprav nekako predvidevamo, da kmetijskih zemljišč ne bo. Podane pripombe bodo pristojni ponovno obravnavali ter tiste, ki bodo sprejemljive, uvrstili v dokončni predlog prostorskega načrta, ki ga bo mestni svet po pričakovanjih obravnaval jeseni. Za Radio Kaos, Aljaž Pengov-Bitenc.